Zaostajam, zaostajam, nekaj mesecev. Gre za nakup, ki ga je Maja, naša maestra, opravila zame v ZDA. To mi je prineslo že tako aprila in jaz do zdaj še nisem uspela, ker je blazno veliko narediti z temi zadevami. Na hitro sem jih preizkusila, nekatere sicer res že dlje časa uporabljam, ampak da bom tako zdaj na hitro povedala, kaj mi je bilo všeč, kaj ne priporočam, kaj ima boljše opcije. Tako da izkoristim čas, ko imam global, pa sem prehlajena in takrat sem vedno na liveu. Vedno veste, kdaj sem bolna, a ne? Prva stvar, ki mi jo je prinesla, je bila od Este Advanced Night Repair. Tole zdaj niti ne vem točno, koliko vidite, da že nekaj manjka, ker je zelo en tak pick me up zadeva, mi je všeč. Danes nimam make-upa gor, ker ga bom zdaj gor dajala. Pa načeloma tole ni glih edina stvar, ki bi šla pred tekočo podlago, ampak mečko bomo kreativni. To je en tak zelo fajn serum, ki ga jaz načeloma bolj v jutranjih urah uporabljam, ker zvečer je pri meni bolj Tetra Force na sporedu. Kožo tako napne, kar jo majčkeno zategne in izgleda veliko, veliko, veliko lepše. Tako da po neprespanih nočeh oziroma tako kazaj, ki sem jih jaz imela ene 4 zapovrstjo, je to res taka ena super zadeva. Ena izmed najbolj zaželenih stvari, ki sem jih imela na wishlisti, je od Tarte Shape Tape. Ta zadevščina je zelo, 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 zelo pigmentirana. Vonje, kaj pa jaz vem, kaj je to? Rahlo po citrusih, odišavljen. Prekrivna je zelo. Mogoče bi jaz rabila temnejši odtenek, ja, tudi to se kdaj zgodi. Ta je fair neutral, ampak je, kaj pa vem, no, meni je kar tako, no, malo presvetel. To je bilo tako, ampak le. Uporabljam ga zelo, zelo, zelo varčevalno. A vidite tole? Tole je bilo tako, dotaknila sem se. In dobim en tak ameriški football videz. Tako da to je nekaj, kar jaz uporabljam izredno varčno. Ne morem verjeti, da to bi rekla, ampak občasno je pa očitno nekaj preveč prekrivenega. Tako da v bistvu res ne posegam toliko po tem, kakor sem mislila, da bom. Ker je malo preveč mi prekriven. Ampak za take neprespane noči super. Radosti kratkovidnih, ki se vedno pa zaletavamo v gledala. Tako da ja, jaz si bom nabavila en temnejši, ker ne vem, koliko se vidi, ampak tole je dejansko kar precej belo zame. Naslednja stvar, ki sem jo imela na wishlisti, so bile IT Cosmetics zadeve. Jaz sem se v bistvu rahlo zafrknila in sem šla z Color Correcting Illuminating Full Coverage Cream. Ta ni tako dobra, kolikor je ta v bistvu fajna. Enostavno, zelo je taka shiny zadevščina, ki ne, nisem je preveč rada, ne uporabljam je glih nekaj blazno veliko, no, ker mi je tako ne glih. To, kar imam pa ta malo, ne, to bi pa do zdaj že lahko celo porabila, če bi si pustila, ampak pač nimam opcije trenutno naročiti ta velike in jo rahlo šparam. Je pa tale, ki je v barvi light, zelo dobra za tiste, ki smo olivnim potom. Tako da je nekaj, kar poglejte, vse, kar imate, je temna je za nas, no, to je naša poletna barva, ampak ima pa tak oliven podton, jaz sem to svakidnevno portala, je bil v bistvu en redkih odtenkov, ki izgleda tako, wow, to je to, to je tvoja koža. Tale je
zelo sta lahki, no, obe, tako ta, ki je na maranki preveč, ta zadevščina, kot tale, obe ima sta SPF 50 in dejansko je učinkovit SPF, tako da jaz tole bom, če se piše, titanijo dioksid 9%, pa cinkov oksid 6%. Zagotovo ni za nositi na vsakodnevni bazi, za tiste, ki nam pač mineralni filtri mešijo pore, ampak za takrat, kar rabimo. Jaz bom uporabila tega, zaradi tega, ker upam, da vam bom lahko pokazala, kakšen šimer je šajnije tole. Uporabila bom pa tudi novo pridobitev, to je od EcoTools gobica, ki nam je Maja čisto na blef kupila in se dejansko res zelo dobro obnese. Všeč mi je, ker je ta krajši prirezan, ta pa je fajn, ker če poznate od Real Techniques, a ne, to je ta del, ta pa je velik bolj in pol večjo površino naneseš. Jaz sicer ne maram direkt na gobico nanašati, ampak najprej s prsti po obrazu. Tale je bolj neutralen rumen odtenek, ki je pa sploh, kaj sem rekla, da je fair. Medtem ko light je bolj saj v navadni formuli. Jaz tole malo bom na potu. Vse lepo blenda, vse lepo plasti, takrat, ko porabim res velika fajna prekrivnost, bom potem posegla. Tudi illuminating verzija ni slabo prekrivna, čeprav tista ta navadna je bolj. Za tiste, ki ste suhokožke, si mislim, da illuminating bo sen vam malo bolj všeč, no, k masnokožkam. Mene enostavno je to preveč šajni. Sem vzela ravno napačna verzija. Sem mislila, da bo tale, da bo tista preveč matirala koža. Pa mi v bistvu ne. Tako da, sem se uštela. A vidite? Nisem niti najbolj zazihar. Pre meja se sicer vidi, ampak naslednja zadeva, to je zdaj že tako fajn ločeno, kot tlele stoji, nekaj cajte, da vam jaz to pokažem, kako to zgleda v realnosti, so od NYX Total Control kapljice, tale je Pale. To sem kupila za posvetlet in se zelo dobro obnese. Jaz nisem hotla belih kapljic, v bistvu, kupila se jih bom zaradi tega, da sprobam, da vedem, kakšne so. Ampak v originalu sem hotla nekaj, kar je še vedno na rumenkasti bazi. Ker kaj se mi dogaja? Stvari, ki jih jaz kupim, pa so mi ne dost svetle, ampak še vedno ene smed najsvetlejšic so dost kot rozkaste. In mi je, pa gledajte, da imam jaz dokaj neutralen podton, imam vse rajš nekaj, kar je bolj na rumeno, piškasto bazo, da se mečka ni znič tista roza zadevščina, kar mi bela pač ne bo naredila, bela mi bo samo posvetlila sam izdelek. Tako da jaz sem vzela to, zelo, zelo pigmentirana zadeva, tako da je potrebno malo in kar je potrebno malo, ne spremeni toliko same konsistence tekoče podlage. Men, bom rekla, da kaj mi ni všeč, je to, da mi poveča prekrivnost. Gledajte, jaz ne maram neke blazne prekrivnosti, jaz sem tam. Pa tiste, ki imate rade prekrivnost, potem vam bo to všeč. Jaz, ki ne maram prekrivnosti, dam ponovat veliko več tekoče podlage, pa eno kapljico od tega, da posvetlim, ampak še vedno ne dobim toliko močne prekrivnosti. Tako da, ja, v bistvu je izdelek, ki mi ga je fajn bilo uporabljati, čeprav zanimiv poleti, ker sem imela en kup nekih pretemnih tekočih podlag. Zdaj le sem kar zadovoljna, tako da nisem se blazno pritožvala. V bistvu z Majo smo imele 20% off kupon pri Ulti, tako da kakšne stvari se pač ripurčil sem zaradi tega, ker je bilo 20% off. Alterne nimam tukaj, sva vzela kaviar,
moisturizing, šampune, balzame in pa to. Ti bom napisala, mislim, da bo tudi Maja napisala oceno, ker se zdaj že računite, da aprila, jaz smo kar fajn sprobali za zadevščine. Jaz sem vzela od Clarisonica Sensitive Head. Te so meni najboljše. Meni tiste navadne niso všeč, boh ne da je še kaj tršega, medtem ko Sensitive je tist, kar vas ponovadi zelo pohvalim, zaradi tega, ker moja koža je pač bolj napeta, je čista, ogrci so praktično nevidni, tako da, oziroma pa vzema še ene pore. Meni je ta pač glava najboljša, hotla sem tisto foundation glavo, pa je takrat ni bilo v trgovina, zdaj je v Evropi še kar ne prodaja in še kar ne sem prišla do nje. Ko pridem do nje, definitivno ocenim. Ena izmed stvari, ki je bila ful pohvaljena, je bil ta Living Proof Restore Perfecting Spray. I don't get it. Resno, tole meni naredi v bistvu ničesar. To je Conditioning Detangling Spray, ampak res, še dobro, da sem ta malo vzela, pa ne ta velikega. Ker je enostavno ne vem točen, kaj ne bi naredil, ker mi ne naredi nič. Tako da, ena izmed pohvaljenih, ker ne vem kaj. Rekla sem še, da bom dala priložnost na ta način, da ga bom porabila več, ampak se mi je zdelo, da že pri normalni količini mi je zmastil lase, tako da, nisem bila navdušena. Ena izmed mojih največjih ljubic je Ultimate Basics od Urban Decay Naked. Na trojko sem dala, nekaj trojko sem dala Maji, ker meni ni bila nekaj blazno všeč, enostavno nisem porabljala. Ampak kaj mi je bilo v tisti paleti zelo všeč, so bila masenči. To je bilo pa tako prav ljubezen, zato sem rekla, nič, če sem mi bila všeč od Urban Decay masenčila, dajmo pol Urban Decay Ultimate Basics vzeti. Pokažem. Tale čopič niti dejansko ni neuporabljen, ga kar uporabljam zraven. Tole je paletka. Ne bom vam rekla, da mi je v celoti in samo ta paletka za dost, ko dela make-up. Zaradi je kar ponavadi. Pokažem. Bom posegla. Še eni odtenki mi enostavno malo manjkajo tukaj not, tako da jaz ponavadi posežem še po tele paleti zraven od Makeup Factory. Ker te rjave, mislim, vse je fajn za te nežne prehode, ampak potem, če bi jaz hotela mečkam bolj konkreten prehod, moram že slojiti, pa ne vem kaj. Takrat, ker imam čas, je super, ampak takrat, ker jaz ponovno nimam, ni tako super. Tako da, ja, zelo lepa paletka, dobro pigmentirana senčila, ne pa preveč, tako da res na hitrico lahko zblendaš, narediš super make-up. Ampak, kakšen temnejši ton rjave, pa ne topu ga bi mogoče rabila, no. To je tist nekaj, kar mi mogoče mečka manjka. Pa tata svetla je rumenkasta in to na meni zgleda rahlo bolno, tako da mi najsvetlejši odtenki niso toliko. Ta blow sicer uporabljam, tam je pa ni dosti svetl. Tako da manjkata mi ta dva odtenka, da bi lahko rekla, da to je pa ena paleta, ki je pa ultimate, ki moraš imeti nujno v zbirki. Tako da bom rekla, pri meni bodo bila zelo, zelo visoke ocene, ampak zaradi dveh manjkajočih senčil ne najvišje, no. Tako da, to pač je rahel minus. Zadnja stvar, ki sem jo vzela, je od Mario Badescu Drying Lotion. Ok, najprej je samo uporaba tega rahlo weirdish. Bate videli. Ne smete zmešati. Palčko, vodilno palčko skozi tudi tekočino alkoholno pomočite v kalamin in to potem nanesete na mazol in naj bi to na mazol posušili. Moje mazoli so večinoma podkožni, takrat, ker pač nisem pridna pri hrani. Ta zadeva ne pomaga. To je veliko bolj za te povrhne mazole, ampak jaz jih praktično nikoli nimam.
No, in potem sem šla jaz mečkan tako srčat o brendu, da vidim, kaj so še kaj drugi imeli izkušnje s tem in ugotovim, da v bistvu ta brand je imel kortikosteroide ali kaj že v svojih izdelkih in je to prekrivil leta in leta strankam. In mi je bilo tako zelo žal, da sem jaz sploh kakršen koli njihov izdelek kupila in jih s tem še podprla. Tako da to je nekaj, kar zelo verjetno ne bodo čakalo ocene. Nisem zadovoljna z izdelkom, ne naredi mi nič posebnega. Posuši mi zagotovo samo kožo, še to zgleda se čudno in fleki. Lepo se imejte in čau.